Lepo pozdravljeni še z moje strani. V nadaljevanju vam bom na kratko predstavil operacije intervencije kmetijsko-okoljskega podnebnega plačila, podnebne spremembe, na kratko s kratico HOPOP-PS, katere namen je zmanjševanje toplogrednih plinov, spodbujanje in izboljšanje kakovosti krme in krmnih obrokov, tako za govedo, se pravi krave, moznice in goveje pitance, potem za prašičke, pitance, in drobnico, se pravi ovce in koze. Po domače povedano, gre pri teh operacijah za izdelavo analize krme in računanje krmnih obrokov. Pri vstopu v eno izmed operacij je potrebno obveznosti izpolnjevati 5 let. Optimiziranje obrokov pomeni optimalno oskrbo živali glede na potrebe v točno določenem obdobju prireje. Tako se lahko preprečijo morebitne zdravstvene težave, v mislih imam predvsem presnovne in prebavne motnje, kar ima velik vpliv tudi na dobrobit živali. Z izboljšano prirejo in zdravstvenim stanjem živali se posledično zmanjšajo veterinarski stroški, kar predstavlja zelo dobro ekonomsko učinkovitost. Torej, pri tej intervenciji gre za finančno pomoč kmetijstvu z vidika zmanjševanja toplogrednih plinov in amonijaka. Tukaj lahko vidimo, kakšen je namen posamezne operacije in kakšen je minimalni vstopni prag števila vključenih živali v posamezno operacijo intervencije KOPOP-PS, in sicer pri govedu lahko vidimo, da mora biti vključenih minimalno 10 krav moznic ali 10 govejih pitancev. Pri pitancih se upoštevajo tako moške kot tudi ženske živali. Potem pri prašičih mora biti vključeno minimalno 50 prašičev pitancev, pri drobnici pa mora biti vključenih minimalno 14 živali, lahko so ovce ali koze, lahko pa so ovce in koze, skupno torej mora biti minimalno 14 živali. Pri vseh omenjenih operacijah se lahko v času trajanja obveznosti na letni ravni to število zmanjša, nikoli pa ne sme biti manjše od predpisanega vstopnega praga. V nadaljevanju so navedene zahteve, ki se nanašajo na računanje krmnih obrokov za krave, moznice in goveje pitance. Pri tem je potrebno poudariti, da je potrebno v operacijo vključiti vse živali iste vrste in kategorije, lahko pa se vključijo le krave, moznice, le goveji pitanci ali pa obe kategoriji. Na kmetijskem gospodarstvu mora biti minimalno število živali oziroma krav moznic ali govejih pitancev. Odvisno od števila krav moznic ali govejih pitancev je potrebno vsako leto analizirati določeno število vzorcev osnovne voluminozne krme za vsako kategorijo posebej. Praviloma se letno analizira travna silaža, koruzna in silaža in mrva. Lahko pa se tudi analizira zelena krma ali paša. Analiza mora obsegati najmanj določitev sušine, potem surove vlaknine, surovih beljakovin in pepela, iz katerih lahko izračunamo oziroma ocenimo to negativno oziroma neto energijo laktacije oziroma to presnovno oziroma metabolno energijo. Potem v prvem oziroma drugem letu trajanja obveznosti je potrebno najmanj enkrat opraviti analizo mineralnih elementov, in sicer najmanj za kalcij, fosfor in kalij. Če se katera od navedenih krm na kmetiji ne prideluje, se lahko upravičenec odloči za analizo več vzorcev krme, ki jo ima na kmetijskem gospodarstvu. Praktično dejstvo je, da mora biti skupno število analiziranih vzorcev najmanj, kot je navedeno, se pravi zgoraj, ki je vezano pač na število živali in na kmetijsko gospodarstvo. Izračuni krmnih obrokov pri kravah, moznicah morajo biti narejeni najmanj za krave v laktaciji. Priporočljivo je narediti izračune za vse faze mlečnosti. Seveda pri tem pridejo v upoštevo samo moznice, vključene v A kontrolo. Pri govejih pitancih pa morajo biti izračuni krmnih obrokov narejeni najmanj za kategorijo, se pravi od 300 do 400 kg telesne mase. Pri tem se seveda priporoča izračun za vse faze pitanja.
Črne obroke je potrebno tudi posodabljati, se pravi preverjati, in sicer najmanj enkrat letno, pri čemer mora izračun vključevati bilanco dušika v vampo. Pri kravah v muznicah je treba upoštevati še zahtevo, in sicer najmanj 6-krat letno je treba določiti vsebnost sečnine v mleku posameznih krav muznic in pri tem mora biti minimalno 70% vzorcev, pa mora pač vsebovati med 15 in 30 mg sečnine na 100 ml mleka. Upravičenec mora spremljati tudi napredek na kmetijskem gospodarstvu, ki vključuje rezultate analiz krme in rezultate reje ter njihova primerjava s strokovnimi priporočili. Krave muznice pa morajo biti za tekoče leto vključene v kontrolo prireje mleka pri Kmetijskem inštitutu Slovenije, se pravi od 1. novembra preteklega leta do 31. oktobra tekočega leta. Plačilo je vezano na kmetijsko gospodarstvo, ki se nanaša glede na število živali. Desno so na kratko zapisane še nekatere zahteve, ki se nanašajo predvsem na vstopne kriterije te operacije, in sicer v operacijo je potrebno vključiti vse živali iste vrste in kategorije. Plačilo se lahko pridobi tako za krave muznice, kot tudi za goveje pitance, ter število vključenih živali se ne sme zmanjšati od predpisanega. V pripravi so tudi tehnološka navodila, ki vam bodo na voljo. Poglejmo si še operacijo, ki se nanaša na prašiče pitance. Operacija se izvaja v rejah, ki v času pitanja do glavne mase 130 kg uporabljajo 3 ali 4 fazno krmljenje. Pri pitanju na glavno maso večjo od 150 kg se mora uporabljati vsaj 4 fazno krmljenje. Plačilo za to operacijo je vezano na kmetijsko gospodarstvo, glede na število prašičev pitancev. Pri operaciji, ki se nanaša na drobnico, so lahko vključene ovce oziroma koze, mlečne in mesne reje. Na kmetiji mora biti najmanj 14 ovc oziroma koz. Prav tako je tudi plačilo na letni ravni, se pravi, odvisno od števila živali na kmetijskem gospodarstvu. Za tiste stvari, ki še niso povsem jasne, se pri vseh do sedaj opravljenih oziroma predstavljenih operacijah pripravljajo tehnološka navodila. V nadaljevanju še nekaj besed o senjeni prireji oziroma operaciji senena, ki se nanaša na seneno prirejo mleka in mesa. Gre za povsem novo operacijo, ki se bo letos prvič izvajala. Pri tej operaciji so določene zahteve skupne, in sicer trava se pospravi v obliki mrve, sveže krme oziroma se izvaja paša, ter na kmetiji ne sme biti nobene silaže, potem ni dovoljeno močanje krme, s čimer bi nekako spodbujali zaužívanje krme in ni dovoljena uporaba sirotke. Pri senenem meso je obvezna paša vseh živali v čredi in mora v vegetacijski dobi trajati minimalno 120 dni, kar pri mleku ni pogoj. Operacija senena se mora vsako leto izvajati na vseh površinah trajnega travinja, potem njivskih površinah in travniških sadovnjakov, ker se lahko pridela voluminozna krma, se potem lahko tudi pospravi kot mrvo. Povprečna letna obtežba z živino mora biti od 0,3 do 1,8 GVŽ travojedih živali na hektar, na kmetijskem gospodarstvu pa morajo biti najmanj 2 GVŽ travojedih živali. Potem še višina plačila znaša 148 evro na hektar, ne glede na to, ali se izvaja samo senena prireja mleka ali samo senena prireja mesa, ali senena prireja mleka in senena prireja mesa. Pri operaciji senena mora upravičenec upoštevati tudi tehnološka navodila za seneno prirejo, ki so dostopna na spletni strani ministrstva in agencije.
Potem upravičenec mora v letu oddaje zahtevka za operacijo seneno pridobiti tudi certifikat zaščitenih kmetijskih pridelkov in živil za seneno mleko ali koze seneno mleko ali pa ovčje seneno mleko ali seneno meso. Potem upravičenec se mora vsako leto pri pooblaščeni organizaciji za kontrolo in certificiranje senene prireje prijaviti oziroma obnoviti prijavo v kontrolo najpozneje do 31. decembra v tekočem letu za naslednje leto. Razen izjema je za to leto, se pravi za leto 2023, ko se lahko prijavi oziroma obnovi prijavo v kontrolo najpozneje do 30. junija 2023. Več informacij o izvajanju obveznosti posamezne operacije boste dobili pri vašem terenskem kmetijskem svetovalcu. Toliko na kratko z moje strani. Lep pozdrav!